Valinarskega kluba Orle Koromet Pivka. Ja sem kukar vodja tega tekmovanja oziroma odgovorni za te teste in tako. Želim vsem srečo. Z nami so danes podpredsednik Valinarske zveze Grega Muličnik in pa podžupan občine Pivka Boris Rebec, ki vas bojo pozdravili. Prosim. Ja, dober dan še z strani Balinarske zveze Slovenije. Spoštovani podžupan, organizatorji v Pivki. Zelo smo veseli, da smo letošnjem letu glede na razmere uspeli pripraviti oziroma speljati. Upamo, da bomo do nedelje to uspeli v teh težkih na razmerah državno prvenstvo prvič v taki izvedbi. Tukaj bi se predvsem zahvalil Komisiji za mladino, ki je to nekako pripravila vse in za ta druženje te mladine sem še posebej vesel, da se bodo tukaj lahko družili 4 dni. Speljali bomo državna prvenstva praktično v vseh disciplinah. Zaželil bi vsem igralcem dobro igro, sodnikom in trenerjem, predvsem veliko potrpežljivosti. Vemo, da so to otroci, pa upajmo, da uspe tekmovanje, tako kot smo si zamislili. Srečno vsem. Spoštovani podpredsednik, spoštovani vodja, spoštovani sodniki, strokovni delavci, trenerje, obiskovalci, seveda vse bo pozdrav, pa gre vam današnjim udeležencem tega turnirja. Pravzaprav ta turnir se bo odvijal, kakor mi je bilo sporočeno, 4 dni, se pravi tekmovalci v 14 in v 18. Tako bom rekel, da smo zelo veseli, da se ste tako lepimi števili, boste se zbrali v tej dvorani Rešta v Pivki. Vsem skupaj želim, da bi se čim lepše in čim boljše imeli tle v Pivki, pa tudi, da bi imeli čim boljšo in mirno roko. Kaj ne rečem, lepo se imejte in fajn se imejte tukaj, pa odneste ene take lepe spomine si z Pivke. Organizatori pa bodo poskrbeli, tako da boste res zadovoljni. Hvala. Ja, dobar dan. Od danes pa do nedelje organizira naš klub, Balinarski klub Orle Koromet Pivka, državno prvenstvo za otroke v starosti do 14 let in mladince do starosti 18 let v kar 4 oziroma 5 disciplinah balinanja, športnega balinanja. Glede na tele razmere, COVID-a in vse ostalo, v lanskem letu nismo uspeli
v Sloveniji pod okriljem Balinarske zveze Slovenije organizirati nobenega od teh naštetih tekmovanj. Zato smo se odločili letos, da to organiziramo v sklopu na enem mestu in v enem, praktično v enem koncu tedna, ne? En vikend. Ja, danes smo začeli s hitrostnim zbijanjem in sicer ravno kar so kvalifikacije mladincev v hitrostnim zbijanjem in za njimi bodo pa še kvalifikacije oziroma pretekmovanje dečkov v štafetnem zbijanju. Današnji dan bomo tudi to zaključili in bomo dobili mladinskega prvaka v hitrostnem zbijanju in otroške prvake v štafetnem zbijanju. Letos nas je kar presenetila udeležba oziroma prijave. Pričakovali smo bistveno manj udeležencev, vendar na naše veselje se je tudi balinanje med mlajšimi kategorijami razširilo in kar nekaj centrov, ki lepo delajo z otrocmi, tako da bo v teh štirih dneh tukaj v Pivki tekmovalo oziroma je prijavljenih nekaj več kot 100 dečkov do starosti 14 let in natančno 50 mladincev. Večji del je tukaj ipak Primorska, se pravi Kras, Liskovica, Kobje glava, Sežana. Pol je nekaj tudi Obale, Korte, Izola. Pol je nov center v Kozlek, Kuteževo, ker so začeli pred dvemi leti delati z otrocmi in so jih zdaj pripeljali že več kot 10 na to tekmovanje. Nekaj tudi iz Postojne, tudi mi Pivka imamo 3 svoje udeležence med mlajšimi v mlajših kategorijah. Kar je pa nekaj iz Ljubljane, Gorenjska je pa zelo slabo udeležena. Naprimer, danes imamo samo enega tekmovalca iz Kranja. Takšna organizacija, kot je takšno državno prvenstvo, je kar velik zalogaj za naš klub, tako organizacijsko, kot tudi finančno. Vendar v dobri meri organiziramo to v upanju, da se bo to tekmovanje vse te 3 dni, ki so pred nami, ogledalo čim več pivških ljubiteljev balinanja in da bojo sabo pripeljali tudi kakšnega otroka, ki se bo ob videnju svojih vrstnikov odločil, da bo se začel ukvarjati z balinanjem, pristopil k našemu klubu ali pa Košanskemu in da bomo tako pridobili kakšnega mlajšega, novega igralca. Ja, letošnjo sezono v Superligi smo kar dobro povlekli skozi, smo trenirali in meseca junija smo postali državni prvaki članski. Kje je bilo tekmovanje? Final Four je bil v Postojni, tam smo zaključili turnir in tam se nam je tudi podelilo medalje. Trenutno nas je včlanjenih za to višjo ligo, Superligo se pravi, nas je 11 tam nekje. Če ne, pa jih je še dosti več članov tako včlanjenih noter v klubu. Ja, dečki so članice, veterani seveda in tako naprej. Ja, vseh skupih mora biti enih okoli 100 tudi možno, ne. Smo kar močen, ja, in živimo že dolgo cajta. In kaj pa trenerjev, imate kaj koliko? Eden je danes tukaj z mano na državnem prvenstvu, če ne pa je naš trener Valter Švara z Superligo, ko je tudi vredno pohvaliti, nas dobro vodi. Čestitke, no, in veliko uspeha še naprej. Najlepša hvala. Hvala. Ja, dober dan, v mojem imenu pa v imenu Balinarske zveze Slovenije. Tako je, ja, leto smo se nekako odločili na Balinarski zvezi, da bomo poskušali državna prvenstva za mlajše kategorije, se pravi v 14. in 18. izvesti v 4 dneh. Tako bomo izvedli s pomočjo organizatorja Balinarskega kluba
Pivka Oromet, kjer mu bi se še posebej zahvalil, ki je prevzel nase v teh časih to organizacijo. Ta državna prvenstva praktično v vseh disciplinah, se pravi v natančnem zbijanju, štafetnem zbijanju, hitrostnem zbijanju, v disciplini posamezno in dvojicah. Kot sem že rekel, v letošnji izvedbi je to prvič, da se nekako v vikend paketu odigrajo vsa državna prvenstva. Tukaj vidimo, da imamo dost mladih, na katerih gradimo. Balinarska zveza se posebej prizadeva s športno komisijo za mladino, da mladino v čim večji meri osveščamo in rezultat je to tekmovanje, ki je sedaj na razporedu v Pivki. No, zraven državnega prvenstva, kot že omenjeno za kategorije U14 in U18, bomo v letošnjem letu izpeljali, upam, kar bodo epidemiološke razmere omogočale, tudi ligaško tekmovanje, in sicer v kategoriji isto U14 in U18. V kategoriji U14 nastopa, se pravi, 10 ekip, v U18 pa 7. Valinarska zveza skupaj s klubi in novo ustanovljeno komisijo za mladino se v prvi vrsti prizadeva, da bi k temu športu pritegnili čim več mladih. Moram reči, da tukaj je komisija za mladino, ki jo vodi tukaj vodja ekipe Toni Trobec, v letošnjem letu naredila velik korak naprej, kar se pozna predvsem v tem primorskem, notranskem delu, ki pridobivamo vedno več mladih. Zavedamo se pa, da glede na to, da je bilo nekako balinanje, bom rekel, v eni smeri zapostavljeno, se naši mladi reprezentanti so ta nivo dvigali in na ta račun, bi rekel, je čim zmere več mladine, no, prisotno v balinanju. Tukaj bi poudaril, da recimo to državno prvenstvo nam služi v veliki meri tudi kot nekake neke priprave. Namreč mlajše kategorije, se pravi U23 pa U18, se 13.9., se pravi 13. septembra, potujejo v Francijo, kjer bo potekalo svetovno prvenstvo. Kot je že nekak tradicija, vemo, da smo v balinanju v samem svetovnem vrhu, in v tej priliki bi še enkrat pozval, da balinanje je lep šport, je zelo trofejen šport v Sloveniji in se nadejamo novih uspehov.